In mi smo v bistvu že šla v smer, kamor sem jaz hotel to pelati, ne, delo na sebi. Ne. Ja. Ampak recimo, kako bi rekla, kaj bi rekla v tem mitu, živela sta srečno do konca svojih dni in nekak potrebi, ki izhaja iz tega, ne, se pravi, da najdem pravega. Ne. In mogoče bom malo kontroverzen, ampak mislim, da imajo ženske bolj, bolj ta del močen, ne, se pravi, da iščejo pravega. Ne. Seveda je tudi na drugem spolu pač velik te želje, ne, ampak kaj lahko rečeva mogoče zgodovinsko glede tega, ne, ker ni bilo vedno tako, ne? Ne, sama veš, danes tudi se odnosi čist drugače sklepajo, kot so se včasih. Uh-huh. Ne, sej veva, sej si načitan človek. Včasih so se recimo tudi odnosi niso bili res iz ljubezni. Ne? Se pravi, je bil tist materialni vidik v bistvu zelo močen, ali so se še celo familije med sabo, se vemo, jaz mislim, da tudi ja, tako dogovorile. Mogoče mlajšeno generacije tega ne vejo toliko. Uh-huh. Ne, in je dober jih opomniti. Se pravi, tam ljubezen praktično ni imela na nek način mesta. Ne? Mislim, če se je zgodil, wow, fantastično, ne. Sicer pa ne, pač tudi ženska je bila v zelo drugačni poziciji v bistvu kot moški, ne, tudi ni imela se pravi toliko neke besede, ker je bila pač tam, ne, in bilo je tudi drugače, ne, ne vem, se veš, ne vem, ženska včasih, če že tam pri 19-ih, 20-ih ni postala mama, je bilo že nekaj narobe z njo, ne. Bog ne daj, da je bila tisto, kako se reče, samohranilka, uh-huh. ne, bog ne daj, da bi se razvezala, a ne, se pravi, ampak to je bilo zelo močno tudi krščansko pogojeno, uh-huh. ne, ampak jaz rečem, teorija ne gre vedno v praksi, v prakso, ne, oziroma jaz bi celo rekla, da bi bilo treba tudi prakso sproba, da lahko nekaj daš v teorijo, uh-huh. ne, taki so tudi ne nazadnje za mene, najboljši predavatelji na fakultetah, ne, samo da je tam teorija, ampak ne bo v zadnji tudi veliko prakse, ker teorija veliko krat pogrne v praksi, ne. Uh-huh. Ampak se pravi, ja, danes pa, ja, iščemo tisto zadovoljstvo, ne, A veš, jaz verjamem in jaz vidim ljudi, recimo tudi starejše pare ali pa tiste, ki so lahko dolgo časa skupaj in da so skupaj zadovoljni, ne, imajo ogromno srečnih trenutkov, ne, in jim je lepo in to je tisto v bistvu, za kar v osnovi in kar iščemo, moški in ženske, ne. Je pa toliko teže, zato kot sva prej rekla, ne, en cel spekter tega je, kaj se more poklopiti. Ne? Način življenja, neskončno pomemben. Ne? Vrednote, noro pomembne. Ne? Pogled dejansko na svet. Najne meje. Mm-hmm. Najne meje, ker vsak par ima svoje meje. Mm-hmm. Ne? Definicije nezvestobe, če sva na tem. Ne? Kako komunicirava, kaj si želiva, vzgoja otrok, pa a si sploh želiva otrok, a si ne želiva. Kaj vse to more, naštevaš, kaj more klapati? Da, kaj, tako, da je res da je tisto... Pravi. Ne? Da je res tisto zadovoljstvo. Sej, a veš, na začetku ti tak ne moreš vedeti, a je pravi, a je prava. Ne? Ti upaš. Čutiš, da je. Ne? Upaš. Zaljubljenost je tisto. To je zaljubljenost. Aha. Je upanje. Ne? In veliko krat je pa tudi tako, ne, se veva v partnerskih odnosih, da že na začetku recimo marsikdo ugaja, marsikdo govori, dela na začetku nekaj, kar v osnovi ni in dela že takrat kontra sebi, ne, in potem skozi leta v bistvu drugemu reče, ja, veš kaj, takrat sem bil zaljubljen, zaljubljena, ne, ampak v bistvu je s tem sam sebe lagal, in še drugega na drugi strani. Uh-huh. Ne, zato jaz vedno rečem, veš, če bi mi v osnovi imeli neko aplikacijo, ki bi vedela, aha, lej, v osnovi s tem človekom se jaz uh-huh. funkcioniram po večini, ne, so pa določene stvari, ki se pa spreminjamo itd. Ne, in jih bosta lahko, ampak to ne obstaja. Uh-huh. Ne. Še. Kaj spem? Ja, to me tudi zanima, tvoje ja. Mene, glede teh algoritmov. Ne, ker... Ja, no, ampak lej, ne ti, ja. Ne ti najprej povem v bistvu... Mi hrepenimo seveda potem in tudi, ko gre ta dva v partnerski odnos, ne, se pravi, se si ti lahko tudi srečen, ne vem, 5, 10, 20 let si lahko srečen, pa se potem lahko nekdo res drastično spremeni, uh-huh. ne, a veš, pa gre sta lahko vsak svojo pot, ampak je bilo lahko 20 lepih let, uh-huh.
Ne? Tisto, ko rečejo v smislu te, smo mi samo za enega, monogamija, veš, itd. Pa jaz, en do konca tvojih dni. Točno tako, to jaz pa to ne verjamem. A ne? Ne, zaradi tega, ker mi se ne nazadnje zaljubljamo že, a veš, mislim, že tako, že v vrtu ti je kdo všeč, ne, potem v osnovni šoli, srednji šoli, je pol se pravi, bi ti mogel takrat že biti, je to to, ne? A veš, kdo nam pa kdaj, zdaj mi sami sebi postavljamo mejo ali biologijo v smislu, kaj, aha, zdaj, ko sem pa 20, aha, zdaj pa tega ta prvega, ko bom srečal in mi bo takrat prekrižal pot in bom lahko bil ali pa bila z njo, ampak jaz pa zdaj z njo moram biti za forever. Ja, jaz bi rekel, mogoče iz svojega primera, biologija definitivno ti ne govori tega. Siguren, da ne. Družba pa ja, ne? Zato sem tudi načel to iz vidika, ne, živela ste srečno do konca svojih dni, ne. Ja. Kda, mislim, tam se pravljice se končajo. Ja, ampak to so pravljice, ne. To so pravljice. To so vsi zgodbe, dobri filmi, ki so nam, se takrat končajo, jaz rečem, ok, to je uvod. Ja, ne, kje pa zdaj real life? Ja. Ne, pokaži mi zdaj resnično življenje, kjer so, kjer, ja, kjer so nosečnosti, porodi, smrti, a razumeš, kjer so prevare, izgube služb, spremembe, karkol bolezni. Mislim, to je pa življenje. Življenje je pa spet nekaj drugega, kot je pravljica ali pa teorija. Koliko pa vidiš, da imajo ljudje to pravljico, da so kupili to pravljico? Nezavedno, seveda ne bi oni priznali, ja, jaz sem kupil to pravljico, ampak se mi zdi, da to, kad ti iščeš pravega, ne, in hlastaš potem, to pomeni, da si kupil neko pravljico, ne. A veš kaj, jaz... pravi pomeni mogoče popolna, ne, da bo obkljuko vse. Mislim, sploh je popolnost, a veš, mislim, to je tak... To ne obstaja, ker v bistvu za nekoga je ravno nepopolnost, popolnost. Ne, veliko krat se zalubiš, recimo, ali pa ti je všeč ravno pri nasprotnem, pri partnerju, partner, ki nekaj, kar on lahko dojema kot pomankljivost, je v bistvu lahko ravno tebi najbolj tisto, ki ti je najbolj všeč, recimo, ki te zelo močno povezuje, navezuje. To ljubiš lahko, ne? Ne? Ampak, a veš kaj, jaz mislim, da še zmeram, tako, ko gledam mlade, mlajše generacije, oni več to ne verjamejo na ta način. In oni so šli v drug ekstrem. Ja, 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 to pa me je spet malo drug ekstrem, točen tako. Monega mi je malo izgubla. Vse živo izgubla. Izgubla bitko. Ne, ampak se zaradi tega je pa pol tudi več imamo vseh mentalnih bolezni, težav, anksioznosti in tako naprej. Spravi, a veš, spet prideva do tega, da nobena skrajnost ni ok. A veš, ne ti mene držati z nekom, ki me ne mara, ki jaz lahko njega več ne maram, ki so lahko tam grdobije. Kakšne še koli? Jaz rečem, ne veste, kaj se tam v zadi dogaja. Da lahko greste recimo tudi dva vsak svojo pot ali pa kakorkoli. Ne? Jaz rečem, tist, ki to reče, bi ga dala v eno tako familijo za en teden, pa da bo videl, o čem govori, ker nima pojma, o čem govori. Ne? Ampak, kdo smo mi, da bomo nekomu rekli, ne? To so spet te doktrine, ne? Ne, ti pa danes, pri 19 letih si se zaljubila, zaljubil v tole, zdaj pa ti moraš za forever ostati s to osebo. Pritisk je velik, ne? To je pritisk. In to, jaz bom rekla, bolj tako, starejša generacija, moja generacija, še seveda tudi, ne, so te vzorci, v bistvu te občutke krivde, ne, zdaj pa gremo na razen ali pa kaj takega kot, ne, kaj bodo pa drugi rekli, ne. Ampak je pa po drugi strani v bistvu tega res, res zmeram manj. Se pa bojim te skrajnosti, ne, ampak mislim, da, a veš, ko je ena skrajnost, je vedno, nikoli ne pridemo direkt, a veš, počasi, ne, to je tako, ka orang val, ne, ka prebudi cunami, ne, najprej potres, ne, in gre v eno skrajnost, vse poruši, ne, pa zajadramo in pridemo v mirne vode. In jaz verjam, oziroma res močno upam, ne, da bomo zajadrali tudi mlajši, ker vidim pa, da se tega želijo. Lej, zmeram več njeno zadnje mladih je, ki se poslužujejo, tako kot si ti rekel, ne, ko prijaš v partnerski odnos in danes so začeli dost kmalu, ne, vidim, da jih strašansko boli. Strašansko jih boli in kar pomeni še vedno to, mi biologije ne moramo
prelisičiti. Ljudje smo odnosna bitja, ljudje moramo ljubiti, moramo biti ljubljeni. Ja, to je naredila in poskrbela za to mati narava. Zakaj? Zato, da pač ohranjanje vrste in je res nad nami. To je nad nami. To je naš gon. Ne? Tako, kar se dogaja, ne vem, zakaj ženska jo privede počasi staro, s starostjo do ovulacije, ne? Ne? Da je rodnost, ne? Zato začnemo pri določenih letih razmišljati samo o tem, testosteron, 2 litra ali koliko ga butne fantom že v glavi, ne? Vse, kar je misel, spolnost, ne? Pravi, je neki ogromno te biologije. Ne, nismo pa več pripravljeni, se pravi, da res moraš biti z nekom zato, kaj ti drugi rečejo, ali pa kaj bodo pa drugi rekli, če greš narazen.